Če ste se že namakali na najbolj zahodnem balearskem otočku, ste verjetno domačine slišali, da mu rečejo Ibiza, ne Ibica. In zakaj pa mi temu avtu rečemo Ibiza namesto Ibiza? Verjetno zato, ker tega nobene zna čisto prav izgovoriti. Še jaz ne, Ibiza, pluvan, Ibiza, ne, Ibiza, Ibiza. Bomo stali kar pri Ibizi. Tokrat jo je doletela prav posebna čast. Prva v skupini Volkswagen je debitirala s čisto novo platformo NQB A0, celo pred Polom. Pa je Polo ponovadi tisti, ki prvi dobi vse bombone. Na tej platformi se bosta kmalu vozila tudi nova Fabia in čisto novi Audi A1, pa verjetno še cel kup novih malih križancev. Torej, z Ibizo dobite kar lep kos nove tehnologije, pa še v lepem paketu. Podobno je Leonu, seveda s tema značilnima črtama in zašiljenim zadkom. Ma ne vem, no, zunaj lahko čisto ok, celo lepa, znotraj pa tako brez domišljije. Tako da jim je važno samo to, da je vse na svojem mestu, čustva prav nič. A niso glih Španci neki strastneži. Ne vem, zakaj niso malo tega svojega temperamenta zdeli še sem noter. Še dobro, da je tole v drugačni barvi, kakovost je sicer v redu, ampak ko veš, da je Polo, ki je praktično enak avto, tule ves mehak in manj robat, bo okus ostal malo grenak. Ja, čustva na stran, prostora je veliko, dobra platforma. Torej, nova platforma, nova vozna izkušnja. Pa ja, v bistvu je za tako mali avto na cesti kar impresiven, še posebej na slabi podlagi. Paket FR mi niti na pamet ne pride, že tako deluje dovolj čvrsto pri čisto navadni nastavitvi podvozja. Da bi pa v takem avtu zamenjal udobje za večjo športnost v ovinkih, pa tudi nima smisla. Tale ima paket Excellence, ki stane praktično enako kot FR, le da je bolj eleganten od teh dveh. Pač več kroma pa elektronike. In ko so pisali Excellence tamle na vratih, so se malo zmotili, ker so pozabili NE. Ime angleščina je španska vas. Motor je pa super. Litrski trivaljnik brni tamle spredaj, ampak navora ima skoraj toliko kot dizel. Tudi zvok je malo podoben, ker mu manjka en val, ampak razen tega ga ne boste pogrešali. 85 kW oziroma 115 konjev je dovolj za 9,3 sekunde do 100 na papirju, ampak v resnici ima še manj. Ne vem, zakaj sami sebi pljuvajo v skledo in prodajo slabše podatke, če ima pa v resnici manj kot 9 sekund. In poraba 6,5 litrov. Fajn motor, skratka, zelo priporočam. Barva me je kar sezula, ko sem je prvič videl. Ni toliko moška, ampak se s časoma navadiš. Če vprašate mene, je to kožna, ampak oni jo kličejo rožnato zlata. Torej, pomemben avto za sejat, kako pa se kosa s Polom? Ja, okoli Ibize je manj premijski pridih, tako tudi mora biti. To se pozna tudi na ceni. Polo je s podobno opremo Highline in enakim motorjem skoraj 600 € dražji. Pelje se pa praktično enako, seveda. No, tako opremljena Ibiza s praktično vso opremo pride dobrih 20 €. Če vas niti tale avto ne prepriča, pa je eden najboljših malčkov, je pa še en skoraj enak. Malo višji, malo dražji, z isto barvo, ampak še zdaleč nima tako fajn imena, ki me spomni samo na žurke. Ibiza. A sem prav rekel? Ibiza. Ibiza.